Lep pozdrav vsem, torej z gospodom generalnim vikarjem na čelu, vsem bratom v duhovniški službi, katehistinjam, ki prenašate težo dneva in vročine. Se vam že naprej opravičujem, ker bom marsikakšen vic moral spustiti, ker ne snemajo, ne? In v odmorih bom moral nadoknaditi. No, bom skušal vseeno kakšne povedati. Se zahvaljujem za to dobrodošlico. Zmeraj mi je lepo poslušati, kot ko mali življenjepisa povejo. Ne? Ker veste, to je zelo eschatološko, ker te spomni, kot ti bojo na pogrebu govorili. Ne? To je prva pozitivna stvar. Druga pozitivna stvar pa jaz si mislim, da takrat bom pa ne samo sedel, takrat bom pa ležal, ne, bom pa lahko poslušal dolgo ves tisti življenjepis, ne, ki mi ga bodo pripovedovali. Gospod, ki me je uvedel, je zelo lepo povedal, zelo zanimiva tema, ne, kajti vprašanje, če bo predavanje zanimivo. Ne. Dejstvo je, da mislim, da če komu potem lahko vam rečem in boste verjeli, da so današnje generacije pa pod vplivom medijev. Ne, verjetno, da sami doživljate pri verouku, jaz sem tudi že med mašo doživel, med pridigo, to se pravi, da so zelo zanimive pridige, ne, kako je kakšen najstnik že po telefončku takrat pošiljal razna sporočila. Kako smo vsi globoko, ne samo mlada generacija, kako to prodira tudi v naše svete, kleriške vrste in vrste katehistin in katehistov. Imamo dokaz, v drugi številki Ognjišča je bilo objavljeno reportaža o teološki fakulteti. Najbrž upam, da je nihče ni prebral. Kajti, če bi videli tam fotografijo, je fotografirana tudi predavalnica in slušatelji v predavalnici. In nekateri slušatelji imajo odprt prenosni računalnik in med profesorjem in predavanjem veselo surfajo po internetu. Ne. To je realnost najbrž, pred kateri smo se vsi znašli, da smo vsi pod vplivom medijev, zlasti v sodobnem času smo postali pod vplivom interneta. In zato dajmo malo pogledati, kakšne so značilnosti interneta. Glejte, najprej seveda, že po cerkvenem nauku je internet pozitivna stvar. Sami smo se lahko velikokrat že prepričali, kako nam je koristil. Pomislimo, kaj vse danes lahko delamo prek interneta. Smo v stiku lahko s predsednikom države, lahko mu pišemo. Lahko pišemo svojemu najbolj priljubljenemu pevcu ali pa igralcu. Lahko si pridobimo informacije, katero knjigo dobimo v londonski knjižnici ali pa v naši univerzitetni, narodni univerzitetni knjižnici. Lahko si pridobimo podatke, kakšno je vreme na Karibih ali na Kanarskih otokih, kakšna je borza v Hongkongu ali pa v Tokiju, karkorkoli, s celim svetom smo lahko v stiku, lahko kupujemo, lahko prodajamo, lahko se pogovarjamo, čatamo, pišemo, karkoli. Lejte, ogromno, ogromno stvari lahko s tem upravljamo prek interneta. To je velika, velika pozitivna plat, ki jo ima brez dvoma internet. Vendar, kakor mi je enkrat napisal vaš bogojanski župnik, ne, kjer je sonce, tam so tudi sence. In tudi to velja pri internetu. Ne, gotovo, ima tudi manj bleščečo plat. Danes že številni ljudje znajo povedati, kako pri internetu je problem, da je zaradi interneta so načeti že tako oteženi osebni stiki. No, to še en dokaz, da smo v sodobni kulturi. No, mimo grede, ne, zdaj že blaženi Janez Pavel II, čez kakšen dan bomo rekli predprejšnji papež, ne, je leta 2002 napisal posebno pismo o internetu za 36. dan sredstev družbenega obveščanja, dan medijev, kjer
poudarja tudi te pozitivne strani, ki jih ima internet. Vendar s tem, da je in da ima internet toliko pozitivnih stvari, da najdemo toliko informacij, on tam naglaša, da smo pa izgubili razliko med dobrim in slabim mnenjem. Na internetu je to vseeno, ali je dobro, ali je slabo mnenje, vse ima prostor tam. In druga stvar, ki on pravi v pismu, da so dejstva in informacije pomembnejše od vrednot. Zato bom jaz zdaj naredil tako približno, bom najprej povedal eno pozitivno trditev, ki jo ima, pozitivno plat, ki jo ima internet, in drugo potem, kaj prinaša negativnega, ta ista pozitivna plat. Mislim, da imate to tabelo tudi noter, tako da ni treba na strani 116, ja, super. Torej, internet je praktično uničil oviro časa in prostora. Poglejte, mi smo imeli strica v Argentini, bil je redovni brat, misionar, reda, kateremu je on pripadal, ni v Sloveniji, maristi so to, in je mama je to je bil njen najstarejši brat, je ustrajala, da smo z njim v pismenih stikih in jaz sem to mimogrede občudoval. Ta človek ni imel ene ure slovenske šole, kako lepo je pisal slovensko. Veliko boljše kot tisti, ki danes končajo srednjo šolo in osnovno v slovenščini. No in je, potem smo mi napisali mu pismo, smo ga dali poštarju, poštar ga nesel na pošto, pošta ga je oddala, ne vem, takrat, ne vem, v Beograd, Ljubljano, ne vem, kako je to bilo. Potem je to šlo do aviona, a z aviona je to šlo v Buenos Aires. V Buenos Airesu so prinesli spet iz letališča do pošte, do centralne pošte, z centralne pošte do one druge pošte in potem z tiste pošte je poštar nesel stricu. Stric je pismo odprl, ga prebral, ga premislil, nekaj redovniki so to modri ljudje, premislijo, odpisal še bolj modro čez nekaj dni, in postopek ponovo. In ker je to trajalo 3 tedne, da je šlo pismo gor, en teden je on, rečemo, premišljeval, smo mi skor čez 2 meseca dobili njegovo pismo nazaj. Ne? To je bila ta komunikacija. Zdaj, zamislimo si, ko še ni bilo avionske pošte, šlo to še veliko počasneje, ne? Z ladjo. Ja, to je, ampak rečemo, to je bilo res, včasih je to, so informacije, spominjam se, ko smo se smejali, ko nam je profesor rekel, da leta, tisto revolucionarno leto 1848 pri zgodovini, je rekel profesor, da so že čez 3 dni v Ljubljani zvedli, da je na Dunaju se puntajo. Ne? To je danes nepojmljivo, ampak takrat je bilo tako. Ne? No, potem, čez mnogo let sem jaz postal pač delavec pri reviji in založbi Ognjišče in me je slovenski duhovnik v Buenos Airesu prosil, da bi on prvoobhajencem dal sveta pisma, kot spomin na prvo obhajilo, ki jih je izdalo Ognjišče. In je to mi po mailu poslal. Jaz sem ga vprašal, koliko jih rabiš, on je vprašal, kakšen popust dobi za to količino. Ja, logično, sej, to je čisto normalno. No, in potem je sem jaz rekel, ja, imaš kakšno pot, ja pravi, zdaj prijedne z Argentine in mislim, da bi, ker ni ne vem koliko dosti bilo, bi on celo lahko s sabo nesel z letalom, čeprav, da nima to, da bi to še šlo. Ne? In potem so uredila. In sva uredila to korespondenco, ene 4-5, v 5 minutah. Zdaj, zamislite, s stricom bi to urejali 5 mesecev, ne, da malo karikiram. Internet je res ta čas in prostor relativiziral. Da ni več te ovire časa in prostora. Po drugi strani pravijo, ne, da je rodil težave v osebnih stikih. Danes je v svetu, vsi delate z družinami, vsi delate z otroki, z najstniki. Kako težki so osebni in medsebojni odnosi. In internet je te medsebojne odnose še otežil. Jaz včasih karikiram, pa pravim, da bo zdaj se zgodilo, da bo mama poslala po SMS-u sporočilo, mama, ki kuha večerjo v kuhini, sinu v sobo naj pride na večerjo, on je bo z SMS-om odgovoril nazaj, naj zbezlja najprej očeta od računalnika, ki surfa po internetu, potem bo pa on blagovolil priti na večerjo, ne?
ko bo ona z očeta zbezljala. Vsi pa so, rečemo, v 10-20 metrih, ne bi se lahko vse zmenili, ampak delajo to prek SMS-ov. Ko sem to zadnjič povedal, so mi takoj oponirali, ne samo v družinah, tudi že župniki, ki morda imajo še kaplane, se včasih prek SMS-ov pogovarjajo. Ne? Tako da, ampak gledajte, rečemo, kako dejansko so te osebni stiki, vendarle smo jih, zdaj ne vem, če smemo reči trpijo, ampak smo jih predrugačili, so postali drugačni. Tako da, mislim, da prva omemba interneta v cerkvenih dokumentih je tistem dokumentu za pastoralo kulture, ki jo je izdal Svet za kulturo in pravi, da bo svet, ki ga bojo ustvarili ti mediji internet, da bo podoben satovju, kjer so čebele ena zraven druge, vsaka v svojem satu, par milimetrov druga od druge, vendar vsaka je usmerjena v svoj ekran, da tako rečemo. In to je podoba dostikrat sodobne družbe, tudi sodobnih družin. Vsak je usmerjen v svoj ekran, ne gleda na drugega, ki je par centimetrov od njega. Potem smo rekli, na internetu dobimo ogromno informacij. Nevarnost in negativna plat tega je, da so vse informacije enakovredne in da so je zasičenost in nezanimanje zanje. Vse informacije so enakovredne. Glejte, je ista težo ima, da bo odstopil Benedikt 16., kakor da so ujeli eno igralko na plaži paparaci z novim partnerjem ali z novim fantom, z novim, ne vem sploh, kako se temu naj reče, ne? Da ne bom preveč direkten in tako naprej. Ni več te hierarhije, lestvice, vrednot, ker je dejansko postalo vse enako. Drugo je zasičeno z informacijami, temu se bomo še vrnili, da veliko število informacij nikakor ne pomeni boljšega informiranja, ampak to bo potem posebna točka. Dalje, internet je agora ali forum. Torej, to je treba povedati, da je pa prav Janez Pavel II. Imenoval, da je internet kakor agora, oziroma forum. Agora je bila v stari Grči, forum v starem Rimu, trg, kjer so lahko povedali svoje ideje. Trg, kjer je vsakdo lahko prišel in povedal svoje ideje. No in tak nek podoben forum je tudi danes internet. Vsak lahko pove svoje ideje. Tudi zato se določene na forumu, ne? Ima, tudi na internetu se imenuje prav za to forum, kjer vi lahko poveste svoje ideje. Ampak seveda, zopet, kjer ljudje lahko povejo svoje ideje, ni razlike med dobrim in slabim mnenjem. Vi lahko na internet pišete največje neumnosti. Če dam primer s klasičnimi mediji. Pismo bralcev bo šlo skozi določeno proceduro. Kakšna je v Sloveniji, najbrž vsi vemo in točno vemo, katera pisma bralcev bodo prišla v časopis, katera bodo objavljena in katera ne bodo objavljena. Pri internetu gre vse gor. In ne nazadnje lahko vi potem svojo stran ustanovite in gor poveste, kar ne bi vam drugje, kar bi vam celo utegnili zdaj že upravljavci zbrisati. Drugo je, da potem ni razlike med dobrim in slabim mnenjem. Vi lahko govorite res, kar hočete, ali je to drži ali ne drži. In je zato tudi možnost dezinformacije. Vi lahko napišete kakršnokoli dezinformacijo, plus poleg tega se skrijete za nekim pseudonimom, nekim imenom, in ta anonimnost dela ljudi strahotno, strahotno pogumne. Sej vsi poznamo, če greste včasih kakšno novico, ko spodaj brat, se človek strahotno zgrozi. Kaj vse pišejo? Moram reči, da je mene nekje najbolj zgrozilo, ko je zdaj že nekdani ljubljanski nadškof Uran, ko so ga peljali zaradi napada srca v bolnišnico. Ne? Samo kratka novica, zaradi napada srca je v bolnišnici in bo najbrž nekaj dni ostal v bolnišnici, ne ve se točno koliko,
dva stavka, dve povedi, pika. Spodaj, zdaj, če si toliko človečnosti v sebi, boš rekel, mu želim najčimprej ozdravi in tako dalje. Spodaj je bilo najcrkne, me je sram povedati, kaj je bilo na internetnih forumih. Ne? Tako da, jaz bi tiste pogumne že rekel, zdaj pa pridi, predstavi se z imenom in priimkom, odkje si doma in pred nadškofom isto povej, kar si tukaj napisal. Ne? Upam, da si ne bi tega potem tam upal narediti. Ampak primer, ne, kako lahko vse pride. Do interneta imamo vsi dostop. Ne? Kot sem že rekel, lahko narediš v svojo stran, ustvariš, lahko greš na ni dostopa. Tudi še tako totalitarni režimi, naprimer Saudska Arabija, Kitajska, ki imajo filtre, ne, kako težko filtrirajo, da ne pride. Spomnimo se tisti slavni, ne vemo koliko verodostojni, tisti Udba, net, tisti seznam sodelavce Udbe, ne vemo res koliko je. Ko so slovenski, so slovenskim je bilo, nisi mogel dostopiti iz Slovenije. Ne. Pa so dali server, naložili na en server, ne vem, ki je že na kjerih otokih, in si lahko tam dostopal. Torej, tudi cenzura, tudi totalitarni režimi, bistveno, zelo, zelo težko medije te internet kontrolirajo. Oni celo pravijo, da je ob tem naj bi se komunizem zrušil, ker ni uspel, ker je videl, ne, da tukaj bo absolutno zgubil bitko z zahodnim svetom in je potem tudi v tej bitki pač podlegel in je propadel. Vsi imajo dostop, to se sicer lepo sliši, vendar je, moramo se zavedati, internet privilegij bogatih držav. Če bi gledali dostop do medijev v Evropi in Severni Ameriki, pa ga primerili z Azijo in Afriko, je neprimerljivo. Je v bistvu privilegij bogatih držav, celo v strokovni literaturi se to zdaj to imenuje kot digital divide, kot ta razlika, tako da bogati z informacijami postajajo še bolj bogati, revni pa še bolj revni. Pa mimo grede ne, vsi imajo dostop, ta demokratičnost, ki se kaže pri medijih, ni tako demokratična. Angleščina in slovenščina nista enakovredna na internetu. Mislim, da se tega vsi zavedamo, torej je zapostavljenost manjših kultur in jezikov. Potem ni kontrole oblasti nad sporočili, to sem se že dotaknil, ne? Tako totalitarni režimi imajo velike težave, potem pa tudi danes ne, v časopisih ti objavijo pismo ali ne, tukaj imaš lažji dostop na internetu, imaš ni kontrole, včasih bi si človek celo zaželel kontrolo. Slaba stran tega je, da imajo dostop tudi hujskaška sporočila. Ne? Nekje je tukaj menda slovensko javnost, tako tudi mene zelo osebno preseneto dotaknilo se me, ko je na internet dal nekdo cenik, koliko stane, da ubije enega človeka, eno družino, postavi bombo pod en blok, cenik. Ne? In so se potem takrat začeli ljudje spraševati, ali res ne bi bila tukaj potrebna neka zakonska regulativa, dokje sega svoboda izražanja? Smeš vse, kar zmoreš tudi objaviti in napisati, da ta hujskaška sporočila imajo dostop, vi lahko napišete, da je treba vse čefurje pobiti, da je treba vse kristjane pobiti, ne rabite interneta, lahko to posod drugot objavite. Ne? Nažalost, ne, ampak tudi ta hujskaška sporočila so. Drugič, veste, potem ni, pri internetu ni točno določeno verodostojnost. Lejte, dam primer. Enciklopedija, katerakoli slovenska, britanska ali katerakoli druga. Če grem jaz v knjigo, pogledam v kolofon, aha, odgovarja ta, napisal je ta, napisal je ta. Za to geslo odgovarja ta in ta. Verodostojnost mi jamči ta in ta avtoriteta. Na Wikipediji, kdo mi zagotavlja verodostojnost informacij?
Kdo mi zagotavlja verodostojnost neke strani, ki je tam? Ga ni. Se spominjam, med številnimi elektronskimi poštami enkrat piše, zelo se mi zdi dobro namerno neki človek, pravi, veste, sem prišel na eno katoliško spletno stran, ki pa mi je malo sumljiva. Jaz bi vas prosil, mi je dal seveda link, povezavo, če mi poveste, kaj je ta stran. In sem šel potem pogledat, so bili tele lefebrijanci. Najbrž ne veste, kakšno simpatijo na rekovajih gojim jaz do njih. Ne? In sem pač človeku povedal, sem rekel, glejte, to se sicer izdajo za katoličane, vendar jaz jim ne verjamem, dokler oni ne priznavajo papeža, ne priznavajo druge vatikanskega koncila. In je potem se mi zahvalil, hvala, ker sem tudi sam, mi je zasmrdelo, ampak sem hotel tudi vaše mnenje, da vem, kdo stoji v ozadju. Ne? Dosti krat ne vemo, kdo stoji v ozadju, kakšna, kdo, da so take informacije, kot so. Potem na internetu je, torej, ko tipkaš določeno geslo, ko greš na iskalnik, katerikoli, otipkaš neko geslo, se ti v nekaj sekundah pojavi ogromno zadetkov. V nekaj sekundah takoj. Ne? Kakšno je vreme, greš na pač stran z vremenom, kakšno je vreme v določeni pokrajini, mesto cev, pogledaš, kakšno bo vreme, si ogledaš, v sekundah imaš vse. Torej, pozornost na to, kar je hitro dosegljivo. In seveda mi smo postali s tem na nek način družba hitro dosegljivega. Ne samo na internetu, cek, cek, dva klika z miško in je hitro dosegljivo. Tudi hrano moramo imeti v 10 minutah, instant hrana, instant kava, instant čaj, instant polenta, vse mora biti instant v par minutah. Kar je seveda tudi res, vsem se nam mudi, vsi hitimo in tako dalje, ampak ne, ima pa to vendarle daljnosežne posledice, se mi zdi, tudi za naše duhovno življenje. Ker je s tem, in to je negativna stran tega, da zanemarjamo poglobljeno znanje in poznanje. Vse bi radi dosegli na klik. V duhovnem življenju bojo gospodje, rečemo, redovniki še bolj lahko verodostojno povedali, ni vse in takoj. V duhovnem življenju pa tam pravi Božji služabnik Jakob Ukmar enkrat svojemu spovedancu Alojzu Rebuli pravi, o, gospod, v duhovnem življenju se napreduje počasi, ne boste zdaj vi tako, ko raketa svrlel gor. Ne? Mislim, da vsi čutimo to. Ne? V duhovnem življenju se napreduje počasi, duhovno spoznanje in izkustvo dobivaš počasi in zato se ljudje tudi danes ustrašijo, ker smo vajeni vsega in takoj. Instant kultura, instant civilizacija smo. Medtem ko tukaj je pa potrebno počasi, počasi. Ne, z enim klikom na računalniku, na internetu vse uredimo, ne? Ampak kaj, ko niso še izumili klika, ko bi mama dvakrat klikala in bi bila družina v miru, ne? In bi bilo vse tako, kot ona reče, niso še izumili klika, ko bi katehistinja tak naredila in bi vsi imeli naloge in poslušali, niso še izumili klika, ko bi tak naredili in bi župnik imel vse birmance, vse celo faro, ko bi prišla. Ne? Tega klika in najbrž ga nikoli ne bo, zadnjič mi je ena rekla, ne maram tistega klika, je rekla katehistinja, ko bi jaz naredila klik, klik, klik in bi vsi bili kot eno. Ne? Je rekla, jaz imam rada različne otroke in to je res. Zdaj morda samo še nekaj opask pri internetu. Številni medsebojni stiki, ki se vzpostavljajo, so postajajo kratkotrajni. V različnih primerih odnosi trajajo le dokler vlada skupno zanimanje. Glejte, vi greste na en forum in ste gor, dokler se vam zdi. Greste na Facebook, ste gor, dokler se vam zdi. Tudi te virtualne skupnosti, ki nastajajo, se jim pridružiš in se jim jih zapustiš, kot se jim zdi. To je seveda popolnoma razumljivo na to, na tej strani, hudo je, ko to isto, ta isti vzorec prenašamo naše življenje. Sem v neki skupnosti, dokler se mi zdi. Kako rečejo danes mladi, se ne bova poročila, greva živeti skupaj,
dokler nama bo šlo, dokler se nama bo zdelo. Ne? Ta kratkotrajnost v stikih, nevezanost na zavečno. In tudi rečemo za to, ne, kako naj potem ta človek razume večne zaobljube, za vso večnost. Ne? Mislim, da je že, mislim, da prav Hnačkofu Urano pršo en fant in je rekel, ne, da se je pozanimal, da bi on za ene 8 let bil duhovnik, ne, pol pa šel v pravo življenje, malo živeti. Ne. Ja, ampak to je najbrž zdaj že postalo ta vzorec. Ne. Sem, dokler se mi zdi in ko ne čutim več, grem proč, kar pa internet čudovito omogoča. Potem veliko informacij, ki jih dobimo na internetu, veliko informacij ne pomeni boljšega informiranja. Veliko informacij, ki jih imamo, ki jih imajo naši veroučenci, ki jih imajo ljudje, ne pomeni boljšega informiranja. Ali pa po domače povedano, zdrave kmečke pameti in modrosti jim ogromno informacij ne da, ker moraš imeti tudi malo izkustva. Ne. Potem radovednost surfanja po internetu se velikokrat spremeni v izgubo časa. Da surfaš in izgubljaš čas. Tukaj javno priznam tudi jaz, kolikokrat grem na net, danes jutri sem šel, ja zakaj, da sem videl za papeža in za Janšo, da sem videl, kako so stvari. Ja, mislim, ves, ker lahko me že, ko sem vozil domov, pet jih kliče ne, za izjavo, bi, jaz pa ne bom vedel niti, kaj se godi. Ne. Ne, mislim, res, ampak koliko izgubiš časa z tem hlastanjem za nekaj novim, za nečem novim, kar nam, rečemo, in internet je med drugim tudi čudovita iznajdba za zapravljanje časa. Ker tam si lahko 5 ur mimo grede ti lahko mine. In pravijo, ne, v eni študiji, gledajo vse, a se ne osredotočijo na nič. Komunikacija postaja muha enodnevnica in komunikacija postaja površna. To je res, ne. Se ne osredotočimo na nič. Manjka nam poglobljeno spoznanje. To, ne, ker je toliko informacij, zlepa vi ne boste več ljudem nekaj novega povedali. In se mi zdi, da je to tragika naše družbe. Ko nimajo več veselja, da bodo nekaj novega zvedli. Včasih si otrokom pri verukom še lahko nekaj govoril in so bili veseli, da so to zvedeli. Ljudje so bili veseli, da bodo to zvedeli. Danes praktično so toliko zasičeni z informacijami, da se skoraj ne veselijo nobene informacije več. In to se mi zdi, da je pošastno, da se ti ne veseliš nobene informacije več, da skoraj se ti zdi, da nič novega ne moreš več zvedeti, ker že toliko vsega veš, se si po eni strani reveš, ko nimaš tistega veselja, zdaj bom pa še nekaj novega zvedel. To sem sam včasih občutil, ko sem imel vsako leto v začetku mladinske skupine, sem vprašal, povejte mi, kaj bi vi radi, da se pogovarjamo pri mladinski skupini. In odgovor je bil B, ne vemo. Ja, kaj vas zanima? Vse, to se pravi atomska fizika, pa organska kemija, mislim, res dejansko zanimivo. Ne? In sem rekel, aha, zdaj sem, ko sem bral te študije, sem rekel, sej najbrž tudi vi, ne, si mislite, pa se nič novega ne govori, se mi to vse že vemo, občutimo. Dejansko si določene stvari tukaj samo še ozavestimo, ki jih v stiku z ljudmi sami že ste izkusili. Potem učinki virtualne resničnosti. Povzroča manjše zanimanje za življenjske probleme in za druge ljudi. Otroci, mladostniki in ljudje, ki so veliko na internetu, jim je tam tudi boljše. Zakaj? Zato, ker lepše je živeti v virtualnem svetu, kot se soočati z dejanskimi problemi, ki ti jih prinaša življenje. Za uporabnike je to lažje, obstaja pa resna nevarnost zasvojenosti. Ne tako dolgo nazaj je klicala
ena gospa, zelo simptomatično, značilno babica. Je klicala babica in rekla, jaz bi rada telefonsko številko patra Karla Gržana. Jaz sem rekel, gospa, jaz ne moram dati telefonske številke mobitela komorkoli. Ne? Sem rekel, gospa, a lahko malo sam, zakaj bi pa rabili? Ja je rekla, a lahko, imate 2 minuti časa? Imam, sem rekel, gledajte, za mojega vnuka gre. Moj vnuk je sam za računalnikom. Stalno za računalnikom. Cele noči, pravi veste, čez dan spi, po noči za računalnikom. Sej, koliko je pa star? Čez, krepko čez 20 let, a študira, dela. Je študiral, je pustil študij, zdaj niti z nami ne je, je čist neredno, po noči je za internetom, za računalnikom, čez dan, za igricami, čez dan spi. Če mu kaj rečemo, se ujezi, da ga ne maramo, da ga ne razumemo in tako dalje. Jaz sem čisto obupana, ne vemo kaj. No in potem sem mi svetoval, sem, če je tako, bi vam jaz dal, telefon sem mi dal Bogdana Žorža, da bi on poskušal, ampak tukaj vidimo eno tako, že kar ne tako nedolžno, zasvojenost z internetom in tukaj vidimo nekako ta človek, ta fant se ni več sposoben soočati z realnimi problemi. Se ni sposoben soočati s problemi študija, s problemi preživetja, ker je tako zasvojen z internetom. Ne, in ta številčnost informacij, s tem bom tudi končal, številne informacije ne, to potem sem imam še neko, se je že bal, da bo konec. Številne informacije, ja, ljudje postanejo pasivni, oziroma tako je, ja, postanemo pasivni in je treba zelo močne dražljaje, da nas uzdramijo. Ne, danes, da vi včasih je samo župniku znano in ljudje so prišli. Danes oznanjaš, govoriš, odziv minimalen. Ljudje rabijo če dalje, ne vem, velike dražljaje, da jih nekaj pritegne, da jih zbudi, da se odzovejo. In to so naredili na eno študijo, menda na promociji filmov. Za promocijo filmov gre zmeraj več denarja. Oziroma za filme gre zmeraj več denarja. Zmeraj več denarja rabijo za filme, za snemanje filmov, ampak ta denar večinoma ga zmeraj več porabijo za promocijo filmov, ne pa za kvalitetnejšo film, ki da bojo posneli kvalitetnejši film. Ker morajo javnost ljudi zainteresirati, da bodo prišli gledati filme in zato več porabijo denarja, kot pa porabijo za film sam. Ne, zdaj smo, je to že ironija. Morda samo še 2 stvari glede vzgojitelja in računalniko elektronske pošte ali pa mobitelov. To si boste lahko še sami prebrali. Ne? Povsod svetujejo naj vzgojitelj in starši, tudi če boste imeli možnost, rečte jim, naj spremljajo to, kje so njihovi otroci, po kakšnih internetnih straneh hodijo, tudi zaradi nevarnosti, ki obstajajo zanje. Glejte, pravi pravilo, ne, ki sem ga prebral, pravi tako. Če vemo, s kom se, če hočemo in želimo vedeti in zahtevamo, da nam naš otrok pove, s kom se druži, komu gre v prostem času, katero knjigo konc koncu bere, potem nas more kot dobre vzgojitelje in starše zanima tudi, na katere strani gre, s kom se druži po internetu. Če nas zanima v realnem življenju, nas mora tudi zanimati v virtualnem. Problem je zdaj, ker so številni najstniki za svoje starše profesori glede interneta. Ne? To vsaka generacija več ve, zato ker s tem raste. Jaz se res počutim popolni oldtimer v teh stvareh. Lejte, sem vsa študij komunikologije opravil, ne da bi 1 ure imel še o internetu. Kako to hitro prišlo?
pa nisem še čisto generacija izpod Avstro-Ogrske. Ne? Kako hitro gredo te spremembe? Končam z mislijo Nikolasa Cara, Kara, ne vem kako je, z knjigo Plitvine. On je, to je človek, ki je na več univerzah predava in je napisal, imamo knjigo tudi v slovenščini Plitvine, kjer je izredno veliko bolj pesimističen, kot sem jaz do interneta, do sploh te virtualne komunikacije v virtualnem svetu, ker naslov Plitvine pove, ne, da mi smo postali, da se nam spreminja razmišljanje. Celo struktura možganov, on dokazuje tam, kako se nam spreminja. In da internet otežkoča globoko pomnenje, kot ga doživljamo pri poglobljenem branju. Mi, glede, če gremo na internet, kako surfamo po internetu, kar je več kot toliko besedila, kdo bere? Jaz ne. Povim po pravici. Me mora zelo zanimati, sam cev greš, aha, tam Bratuškovi so najdli, da je včeraj, ne, da je prepisala magisterij, o, se ni prva, se jih je toliko, ne, to že vemo, ja pa tam na Brdu je kradla, to že vemo. Kar tako greš dol, ni poglobljeno branje, ne, to nas sili in on to tam zelo dobro analizira. Pravi, da vse bolj opuščamo koncentracijo in zavzetost, ter jo zamenjujemo s hitrim in nepovezanim koščkom informacij. To v bistvu pove tisto, kar sem že prej povedal, govori o tem. Tako da smo pred tem, da verjetno se bo spremenilo tudi marsikaj v družbi, konec koncev tudi najbrž, ne vem, šolski sistem, gledajte, otroci, ki so veliko na internetu, imajo izredno obubožan besedni zaklad. Ne znajo več pisati. Če pišejo tudi tiste SMS-e, ko si pišejo, ne, pišejo fonetično, sem šo, u in tako dalje, j, u, pa številka tri, jutri se vidimo in tako dalje. To sicer presega naš govor, to bi jaz, ne vem, šolskemu ministru dal v izjiv pedagogom, slavistom, kako se bo tukaj treba odzvati. Nas v cerkvi ne sme to, ne vem, da smo zdaj rezali žile in obupi in ne vem kaj. Ne, gledajte, cerkev je v zgodovini že velikokrat spremenila svoj način komunikacije vere. Komunikacija vere je izrazito drugačna. Že v Svetem pismu zasledimo to razliko, ne. In sicer razliko med, na primer, svetim Pavlom, ki piše, in Jezusom, ki govori. Jezus, ki govori, je v tej oralni, je v tej pripovedni kulturi, ustni kulturi. Ko so vso modrost, je bilo treba povedati. Pri apostolu Pavlu, apostol Pavel piše, oziroma narekuje, odvisno pač. Ampak on piše, ampak zdaj vas pa vprašam, ne, katero je bolj za nas razumljivo in lažje razumemo, evangelije ali pisma apostola Pavla. Jaz včasih pravim, bi dal nalogo, da pri vratih stojita dva in rečeta, ko bo šli ljudje od maše, kaj je bilo pri drugem berilo. Ne? In bi pustila sam tiste ven, ki bi vedli. Malo bi šlo skozi oska vrata. Ne? Ampak, lejte, kako se, rečemo, način komunikacije pri Jezusu pa pri Pavlu, pa ni toliko stoletij med njima, ne? Torej gre za razliko par let, kako se razlikuje način komunikacije. Ali pa potem s pojavom tiska, ne? 1550, ne, 1450 začnemo v Evropi s tiskom, ne? In potem z reformacija, ki takoj uporabi tisk za svoje ideje in tako dalje. In potem katoliški odgovor, ne, katoliška obnova s tridentinskim koncilom,
ki v trenutku pograbi tisk in nam da same knjige. Brevir, katekizem, misal. Ne? Kako lepo bilo za duhovnike, da bi te tri uničili, ne? Saj brevir, ne? Malo se hecam, pa gre smo same knjige, ne? Ustanovi semenišča in šole, popolnoma spremeni način komunikacije, če hočete. In mislim, da smo mi še malo ostali pri Tridentinskem koncilu. Rekel sem, da je cerkev v zgodovini že velikokrat spremenila svoj način komunikacije. Zakaj ne bi tudi mi poskušali spremeniti svojega načina komuniciranja vere? Gotovo je skupni imenovalec, ki ga zahtevajo mediji, da mi spremenimo našo govorico, je to konkretnost. Ne, da tega ni bilo. Jaz sem šel gledat, kot imate vi Halasa, imamo mi tudi nekaj podobnega, to je Filip Trčel. In sem šel njegove šmarnice, pa potem še na njegove druge stvari. Ni bilo enih šmarnic, da on ne bi vključil enega, včasih so rekli zgleda. Ne? Zgled. Konkretno, kar je govoril, je pokazal na zgledu. Zelo, zelo zanimivo. No? Zato tisti, ki so nekaj je moji študentov, to so res tisti najbolj pogumni, moramo dati vse priznanje, ki so potem, ko so že me poslušali na fakulteti, si upali priti tudi še sem. Ne? To je velik pogum. Imate drugo tabelo, ne vem na kjeri strani. 123. 123. po prekmursko. To pri vseh mojih predavanjih to na začetku povem, ker se mi zdi zelo važno, da usvojimo, kako mora biti konkretna govorica, kajti množični mediji so ustvarili množično kulturo in ta zahteva tudi neko posebno govorico. In naši ljudje govorijo o tej množični kulturi. V začetku predavanja imate to vse dokazano s cerkvenimi dokumenti. Ta govorica množične kulture ima nekatere značilnosti. In bom zopet pokazal z nasprotjem, ker si potem lažje zapomnimo, naprimer razlika med strokovno govorico in razlika med pogovorno ali popularno kulturo, govorico popularne kulture. Strokovna ljubi logični, sistematični traktat. Popularna govorica pa ljubi pogovorn, preprost jezik in osebno izkušnjo. Glejte, logični, sistematični traktat. Smo v postu, lahko govorimo o grehu in začnem govoriti o grehu na način približno takole. Greh v svetem, greh v svetem pismu, greh v stari, greh v stari zavezi, greh v Mojzesovih knjigah, greh pri prerokih, in tako dalje. Sem se že zmotil pri številkah, ne? Potem gremo 2:1 greh v novi zavezi, 2:1:1 greh pri sinoptikih, 2:1:2 greh pri Janezu, potem 2:1:3 je greh pri pismih apostolov Pavla, pri drugih in smo se že zapletli. Ne? Tudi to je popolnoma legitimen govor, logičen, sistematičen traktat. Če pa jaz govorim ljudem, potem je bolje, da uporabim, kot sem rekel, preprosto govorico in svojo osebno izkušnjo. Če govorimo zopet tisti primer o grehu lahko govorim. Vsi od nas imamo izkušnjo, da nas je nekdo užalil. Ali pa tudi izkušnjo, da smo mi nekoga užalili in s tem malo pretrgali odnos, saj natrgali odnos, ki ga imamo z drugimi ljudmi. In ker greh natrže, če ne pretrže, prekine naš odnos z Bogom, je to nekaj podobnega. In ker imamo vsi izkušnjo tega, kako je, ko natrgaš odnos, da ga moraš vzpostaviti, je to lahko odlično izhodišče za govor. Ne logičen, sistematičen traktat, ampak osebna izkušnja. Ona ljubi dolgi stavki z odvisniki, ne včasih pri svetem Pavlu, ne zopet naš prijatelj, ne veš, kje se začne, torej veš, kje se začne, pa kje se bo končalo in to je res tako strahotno dolg stavk, da je, da že ga težko razumeš. Ko govoriš, uporabljaj kratke stavke. Zato jaz zmeraj svetujem, da ne beremo
ker kaj ti, čim govoriš, uporabljaš že krajše stavke. Tudi danes, morda ste opazili, jaz nisem nobene, celo dvigani so ironično, ne, govoriti o sodobnih medijih in dvignejo vse sodobne pripomočke v luft. Ne. Ravno zato pod vplivom carja, ki pravi, ono te samo na tisto si pozoren, tisti trenutek, potem pa ne več. Seveda, da smo pa molili, je pa to čudovita iznajdba. Ne. Vse se v določenem primeru je koristno, v določenem pa lahko tudi na drugi način. Potem strokovna ljubi abstraktnost, pogovorna ljubi konkretnost. Abstraktno, to so abstraktni izrazi, današnji otroci, današnja mlada generacija, se mi zdi, da teh konceptualnih izrazov sploh ima probleme, sploh s kakršnikoli konceptom ima probleme, ona ljubi konkretnost. Jaz imam, nimam veliko nečakov, ampak eno nečakinjo imam in jo včasih tako kakšne stvari sprašujem. Ne? Ona je seveda v čisto drugi. In jo za tuje jezike, jo pravim, enkrat sem za angleščino spraševal, konkretno mi je vedela povedati. Zdaj mi pa povej pravilo, ga ni znala. Ker je to za njih pretežko. Ona ne, se ne bo učila, ali pa za italijanščino, ne, kaj je to prehodni glagol. Ker uporabljaš drugi potem pomožni glagol, ali prehodni ali neprehodni glagol, ne, ali avere ali esere. V praksi je vedela, da bi pa ona vedela, kaj je to prehodni glagol, pravi te, ne kompliciraj življenja, kaj je lepo. Ne. Torej, abstrakcije niso sposobni, konkretnost. Konkretnost je zelo, zelo važna in bom zopet s primerom povedal na konkreten način. Ko sem bil v Angliji, tudi na tem tiskovnem uradu angleške škofovske konference, je bil tam en media training. Tam so pa na tem medijskem usposabljanju bile 4 ali 5 članic Cafforda. Cafford je angleški Caritas in so bile to, vsi vemo, mlajša dekleta, vsi vemo, če gre Caritas v medije, gre za to, da pač denar nabere za svoje projekte, po domače povedno. In one so, jim je rekel tak je vodo, je rekel, dajte se vi zamislite en projekt. In ono je sekle v redu, mislimo zamisli eno bolnišnico v Angoli. In je rekel, zakaj boste pa vi to bolnišnico delali? Ja, gradili bomo tam bolnišnico zato, ker tam je izredno velika umrljivost otrok. Aha, ja, tam umre vsake dve, na vsako minuto umre sta 2 otroka, zato ker tam v okolici ni nobene bolnišnice in umrljivost otrok izredno visoka. No, potem greš to preposlušati, potem pregledati in tako dalje. To je pač media trening, usposabljanje. In ko je ona rekla, kaj ti tam vsako minuto umre kakšen otrok za vsako minuto umreta 2 otroka, ne? In on rekel, stop, ustavi. In je rekel, to dejstvo, da vsako minuto umreta 2 otroka, moraš konkretno povedati. To se pravi, vsako minuto umreta 2 otroka. V eni uri umre 120 otrok. To se pravi, v eni uri je mrtev vrtec v tvoji soseščini. V 24 urah je Ljubljana brez vrtcev. V par dneh je Slovenija brez vrtcev. Lejte, kaj je to? Ono, da v eni minuti umreta 2 otroka, se nas ni dotaknilo. To, da umre vsako minuto, to, ko je konkretiziralo, se pa zgroziš. Moč konkretne govorice. Jaz bi zdaj prosil za en listek. Mali. Tak, mali. No, za naslednje, ker vsak kakršen koli, samo da je mali listek. Še na pol, prosim lepo, na četrt. Potem strokovna ljubi konceptualno govorico, pogovorna uporablja zgodbo, uporablja konkretnost. Nikoli ne bomo, Bog plati, nikoli ne bomo sfalili, torej pogrešili, če bomo uporabljali zgodbo. Zgodbo si bodo ljudje zapomnili, ker je konkretna. In tukaj bom tudi s konkretnostjo pokazal, kako je profesor v Rimu. Ne, pravi, veste, kaj se mi včeraj zgodilo. Sem šel v knjižnico in sem
eno knjigo sem iskal, povlečem knjigo iz knjižnice, ne, iz police in ko jo povlečem, pade listek. Vzamem tisti listek, ker pač jezuit, natančen človek, gre listek pogledat in pravi berem. Prosim te, da jutri vodiš ti jutranjo molitev, ker imam vročino. Juan Felix Cabases. Rekel, lejte, jaz sem dobil listek, ki sem ga pred 30 leti kot gojenec tega kolegija pisal enemu sošolcu, ga dal spodaj pod njegova vrata, da je on vodil, ker sem jaz imel vročino. Lejte, kako poslušate, je rekel. In je rekel, zakaj poslušate? Ker sem vam povedal nekaj konkretnega. Ker je to zgodba, ker je to še potem moja osebna izkušnja. Ne? In je, takrat boste imeli gotovo absolutno tišino. Ko boste govorili svojo osebno zgodbo. Bomo o zgodbi potem še zadnji del, če mi bo pustil moderator seveda. Potem strokovna ljubi strokovne izraze in tujke, pogovorna ljubi preproste opisne izraze in podobno in podobe. Jaz da vskrat pravim, ne mi operiramo velikonočna skrivnost, transubstancijacija, vidno znamenje nevidne milosti, vse je super, ampak vedite, našim ljudem to čisto nič ne pove. To, da, rečem, da začne duhovnik Mašo, zbrali smo se danes na peto navadno nedeljo, da obhajamo velikonočno skrivnost, ljudi prav eno figo zanima. Da, je danes da smo se zbrali itak, vemo vsi, da ker smo prišli pa skupaj, da je peta nedelja med letom je toliko zanimivo, da bo prihodnja šesta, prejšnja pa je bila četrta, da bi pa velikonočno skrivnost, ne, to pa je, včasih parafriziram, kakšno skrivnost nam bo le župnik za veliko noč razkril. No dobro, to je morda še najboljše, ker čakajo veliko noč, da bo kaj, kakšno tajno župnik povedal. Ne. Ampak hočem povedati, glede to, kot je Gašper Rudolf rekel, maziljena klerikalna govorica. Ne. Ne, ljudi se ne dotakne. In Henry Nowen lepo pravi, kako je včasih pošastno gledati ljudi, ki poslušajo morda v cerkvi. In ko duhovnik spregovori, kar nekje pade koncentracija, kajti menijo, da ne bodo slišali nič več, kar ima povezave z njihovim življenjem ali zanimivega. To je strahotno. Ker je eden od konkretnih načinov govorjenja, tudi zgodba, se zdaj ustavimo ob pomenu narative. Prvi ugovor seveda je, a bomo zdaj postali pravličari, a bomo mi zdaj neke zgodbice pripovedovali. Moj odgovor je tudi, sam naš odrešenik, gospod Jezus Kristus, je uporabljal zgodbe in prilike. Evangelist Matej pravi, da jim brez prilik ni govoril, Marko isto pove in dodaja, da je svojim učencem še vse posebej razlagal. To se pravi, sam Jezus uporablja zgodbe, zakaj bi jih mi ne? Tudi skozi zgodovino cerkve so stalno je bila narativa. Torej najprej zgodbe svetega pisma, celo pravijo, da je svetopismo ena sama zgodba oziroma zgodba sestavljena iz zgodb, evangelij je poln zgodb, potem imamo Martires Christi, pričevanja o mučencih, potem imamo zgodbe puščavskih očetov, zelo zanimive, take smešne, da se nasmejiš in tako dalje. Potem imamo legende, srednjeveške legende, sodobne legende, vse do sodobnih pričevalcev. Vedno je bila narativa, bi lahko rekli, zlata eminentna pot za posredovanje vere. Zakaj? Zato, ker zgodba vzbudi pozornost. Zgodba vzbudi pozornost. Jaz bom zdaj vam povedal nekaj značilnosti zgodb, značilnosti pa tudi tako, da bom zgodbo povedal to, kar ne bom teoretiziral, ampak bom konkretno zgodbo povedal, kaj pomeni neka značilnost. Vzbudi pozornost, zgodba vzbudi pozornost. In tukaj bi se na starogrško zgodbo, ki je Demosten je v Atenah želel govoriti v parlamentu o prihodnosti atenske države. Vsaka podobnost slovensko državo v sedanjem trenutku je zgolj slučajna in zlonamerna. Ne?
In nihče ga v parlamentu ni poslušal, vsi so govorili, kam bo šli na smučanje in tako dalje. Na kar on sred govora prekine, se malo stavi in začne govoriti, da se eden odpravil iz Atene v Pireja in je najel osla. In potem najame osla in gre po tisti grški vročini, postane utrujen v vročini, ustavi osla in se uleže v oslovo senco, na kar, ker ga je spremljal gospodar osla, pravi, čakaj, je rekel, to pa se nismo zmenili, ti si mi plač pogodila, so se za najemnino za osla, ne pa, da počivaš v oslovi senci. Ne? In sta začela prepir za oslovo senco. Ne? In vsi so ga poslušali in se ustavil. In so rekli, ja pa dej, končaj, kaj je bilo? A je rekel tako, je rekel prej, ko bi sem vam govoril o prihodnosti države, ste vsi klepetali. Ko vam govorimo o prepiru za oslovo senco, pa bi vsi poslušali. Prvič zbudi pozornost, drugič želimo vedeti, kaj pa zdaj. Ko vi govorite otroku zgodbo, kaj bo rekel otrok? In potem? In kaj je bilo potem? Ne? Pravijo, da v Argentini, če greš, ker je včasih en star argentinski vic, da ko je šel nekdo v kino in te je natakar peljal, tak postrešček tam, kamer si imel sedeš in si mu dal napetnino. Če si mu dal malo napetnine, ti je povedal, kako se je film končal, ne, da ti je vsak užitek zatrl. Ne? Dokdaj imamo čas, da mi povej mi, ali spuščam, ali kako? Še četrt ure? Še 20. Ne vem, če bo vse šlo. Potem zgodba odgovarja na življenjska vprašanja. Nekoč je k rabinu prišel, k prvemu rabinu Šamarju, prišel neki človek in je rekel, spreobrni me, v pogan seveda, spreobrni me v judovstvo, vendar ti dam en pogoj. Moram med tvojo razlago stati na eni nogi. Moram tisti čas, ko ti razlagal, stati na eni nogi. In rabin Šama ga je odpodil, je rekel, soštin delal norca, ne, tem jaz vso osebino vire, ki sem jo študiral 6 let na fakulteti, ne, povedal, da vši stav na eni nogi, zgini, da te ne vidim več. Šel k drugemu rabinu, ne. Drugi rabin je rekel, ne, ti se kdaj postavil se na nogo in je rekel, osebina naše vire je, da ljubi Boga in svojega bližnjega, kakor sam sebe. Je rekel, da je nogo dol. Rekel, to je bistvo vire. Rekel, zdaj, če so še tega držav, potem lahko gre stvar naprej. Ne? To se pravi, on postavi vprašanje, ti mu odgovoriš zgodbo. Ampak boljši kot ta rabin je odgovoril en drugi velik učenik, naš gospod Jezus Kristus, na isti način, princip je isti. Spomnite se, k njemu pride, k Jezusu pride neki človek in ga vpraša, kdo je moj bližnji. Zdaj mi, ki smo študirali moralno teologijo, tisti, ki ste še po Noldinu, ne, jaz vidim že našega Boleta, ta starega, ko bi on točno rekel, ja, tisti, ki, Noldin pravi, da bližnji je tisti, ki je najmanj 3 cm, seveda, ker mora biti regula intakt, se te ne sme dotikati, ne, in pa ne več kot 20 metrov, ne sme biti oddaljen od tebe, če več kot 20, že ni tvoj bližnji in tako naprej. Mi bi to vse zracionalizirali, sistematizirali. Jezus je na vprašanje, kdo mu je bližnji, povedal zgodbo o usmiljenem Samarijanu. Vsi veste, jo poznate, jo ne bom obnavljal. Ne? In na koncu, ko pove, vpraša najprej, kaj se tebi zdi, kdo je bil bližnji temu človeku? Je rekel, tisti, ki mu je pomagal. To se pravi, sam si je odgovoril. Zgodba ima to moč, da si človek sam odgovori. Ne, da mu ti vsiljuješ odgovor, ampak sam človek na podlagi zgodbe poišče odgovor, mu pusti svobodo. In potem je samo še rekel, pojdi in tudi ti tako delaj. Kar pomeni, da je zgodba odprto besedilo. Odprto besedilo pomeni, če gledano, imamo seveda zelo, zelo preprosto. Odprto besedilo in zaprto besedilo. Zaprto besedilo, to so kemijske formule, matematične formule, kjer H2O točno pomeni H2O. H se ve, kaj je, O se ve, kaj je. A in B na kvadrat se točno ve, koliko je in točno se moraš naučiti in ne moreš opletati. Medtem, ne, nas je že Andraž včeraj poučil, da pri pesmi nas je učiteljica vprašala, kaj je pesnik hotel s tem povedati. Ne?
in smo se morali naučiti. In jaz sem včasih, vidimo, da je pesem, zgodba, roman je odprto besedilo, in jaz sem včasih, ker se nisem naučil, sem rekel, ja, pesnik je hotel s tem povedati to in to. Ja, pravi, mi smo drugače rekli, rekla učiteljica. Ja, sem rekel, jaz sem pa nekje drugje prebral, da je tudi to mislil pesnik. A res je rekla ona, ne? Mi je mislila, da sem jaz res prebral, ne? Mi je še pohvalila. Hočem povedati, pri matematiki in kemiji sem dobil cvek, ker tam se nisem mogel zmišljevati, kaj je pesnik hotel povedati, ne? To je odprto besedilo, je, zaprto besedilo je matematična formula, zgodba, tudi pesem in drugi besedila, drugi teksti so pa odprto besedilo, kjer jaz sam poiščem odgovor. Dosti krat pri zgodbi ni enega odgovora. Včasih mi kdo reče, veš, sem v nedeljo tvojo zgodbo uporabil, mojo zgodbo z teh knjig. A res, kaj si pa govoril, ne? In sem to in to, in si jaz, meni na misel ne bi prišlo, da bi v tem kontekstu to zgodbo, ki je on odlično uporabil, jaz bi v kakšnem drugem, tretji, v kakšnem tretjem kontekstu. No, potem seveda je zelo, ena zelo zanimiva stvar je ugovor, da ne more ne moreš ti zgodbo, zlasti eno profano zgodbo, povedati verskega sporočila. In vendar tudi profana zgodba lahko postane nosilka verskega sporočila. Glejte, dam zopet primer iz Svetega pisma, ne, nič od druge. Kralj David greši. Potem, ko greši, ne, ko je Urija že mrtev, ko z Becabejo, kako je zdaj po novem, Beršabal, kako že, Beršeba, ne, ko z njo pričakuje otroka, ne, Bog pošle preroka Natana h kralju Davidu. In prerok Natan pride k kralju in pravi, mu pove zgodbo. Jo poznamo. Bila sta dva človeka, bogat in reven. Bogat je imel 100 ovac, reven je imel eno ovco. Od tiste ovce je njegova družina z mlekom je živela, z volno se je oblačila. Ko bogat dobi obisk, zakolje ovco tega reveža. Edino, ki jo je imel in je bilo eksistenca preživetje njegove družine odvisna od te ovce. In jo zakolje, da pogosti svoje goste. In kralj vzklikne, ne, resnično, ne, ta človek mora umreti, ki je to naredil. In Natan mu reče, ti si ta človek. In prerok David se zamisli, spozna, da je res, prosi Boga odpuščanja in začne proces preobrnenja. Kar je tipično verski proces. Preobrnenje je verska dejavnost. Glejte, popolnoma profana, če hočete, banalna zgodba o dveh ljudeh postane nosilka eminentnega verskega sporočila, ki povzroči spreobrnenje. Potem zgodba ima izredno moč. Kako ima zgodba izredno moč, bom zopet pokazal na treh primerih, kako lahko eno stvar povemo in kako nas bo zgodba najbolj tudi se dotaknila. Tukaj me gospod voditelj... Ja. Veste, ne, se on je zelo veliko dušo, on mi je 20 minut. Zdaj, ko me kličijo novinari, pravijo 40 sekund imate, ne, da kaj poveste. Ne. Tako da res bomo na koncu dvakrat zaplockali. Ker je tako veliko dušen. Torej, zgodba ima izredno moč. Ko smo prišli sem v to hišo danes, smo šli skozi vrata vere, ne? Veroizpoved. No? In mi v veroizpovedi molimo tudi znamenit, med drugim, ne, da je bil Jezus za nas trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil in umrl in bil grob položen. To so dosti krute stvari, pa ne mi reči, da tiskati, kdo prav je ganjen pri teh besedah. Mi, duhovniki, že iščemo knjigo za prošnje, katehistinje, porivate mulce, da bodo šli brošnje brat, mislim že na ministrante, ali so prinesli uno, ali niso prinesli, verjetno že kakšne bolj aktivne katehistinje, že otroke, da bojo prinesli darove, ne? In ta križan bi umrl grob položen, gre mimo, nedeljo za nedeljo, praznik za praznikom.
Pa gre dejansko, nekdo je umrl za nas, tako nas je ljubil, ne, da se njegova ljubezen ni ustavila niti pred trpljenjem in smrtjo, to niso heci. Mal bolj se nas dotakne, ko beremo, to je drugi način posredovanja iste vsebine, ko beremo evangeljsko priliko, evangeljske oporočilo o trpljenju, to je pasion. In ko tam beremo pasion, se nas to že bolj dotakne. Rečemo, ne, pa res, kaj pa skrive priče, pa ga izdajo, pa ga zatajijo, pa vsi se nad njem izživljajo. Se nas to že bolj dotakne. Ne? Ampak, lejte, povemo isto resnico naše vire, da je Jezus Kristus umrl na križu, da je trpel, da nihče, noben človek na svetu, ne bi bil več sam v trpljenju. Isto resnico povemo na dva tako različna načina. Ampak isto resnico, da je Jezus Kristus za nas umrl in je trpel za nas, da bi nihče, noben človek, ki bo kadarkoli v zgodovini trpel, ne trpel več sam, ampak da bi bil pridružen temu Kristusovemu odrešilnemu trpljenju, lahko povemo tudi zgodbo. In zgodbo, ki jo je opisal neki jud, je pa nisem nikjer objavil, tako je to je prvič objavljena, ker je tako kruta, da se je tudi bojim objaviti, vam jo bom pa skušal zdaj sumirati. Govori o nemškem taborišču, koncentracijskem taborišču, kjer trije zbežijo iz taborišča in seveda sledi kazen, da bodo kot tak egzemplarično kazen tri obesili. In potem jih vse skličajo na tisti apel plac, osrednji mesto v taborišču, in pride tisti trenutek, tisti, ki so bili v taborišču, pravijo najstrašnejši pravzaprav trenutek, ko je šel oficir SS-ovec med vrstami in določil tri ljudi, ker pravijo nikoli ni svedel, ali se bo pristavil pri tebi, ali bo šel naprej. To je pravijo najbolj mučno tisti trenutek. Tisti trenutki, ko so izbirali te ljudi za smrt. Ne? In izbere dva moža, odrasla in enega, najstnega, v bistvu še otroka. In pravi, ko jih izbere, jih pač grejo naprej, vislice so bile že narejene tam, in ta, ki je bil še otrok, ta deček, je začel jokati, ker je bil v bistvu še otrok. In je cvilo. In bilo pravi, to je bilo tako mučno poslušati tega otroka, tisto jok in cviljenje, tista grobna tišina in tisti jok otroka. Na kar seveda, na stole, zanke za vrat, spodmaknejo stole, in da je egzemplarična kazen še večja, so vsi morali iti mimo teh ljudi, ko so tam viseli, obešenca gledati, ga še nisem videl, upam, da ga nikoli ne bom, pravi, da je bilo grozno. In da je bilo še bolj grozno, je ta deček, ta najmlajši, je bil shujšan in tako lahek, da se mu niti zanka ni dobro zadrgala in da je hlastal po zraku, se mučil, in so oni morali to gledati. Ne? In pravi, tisti trenutek, ko je šel tam mimo teh treh, da je slišal zadaj glas, ne? Kje je zdaj Bog, da pusti tako trpljenje in trpljenje nedolžnega, ki ni čisto nič kriv. Je rekel takrat, nisem mu neč rekel temu, ki je bil za mano, najmaš niti nismel, danes bi mu rekel, Bog je tukaj v tem otroku in trpi, kakor je trpel Kristus na križu, da bi nihče ne bil sam več v trpljenju. Ista verska resnica, ki v nicejsko-carigrajski veroizpovedi z vso natančnostjo, brezhibnimi izrazi povemo, nam v tej zgodbi se nas veliko bolj dotakne kot s konceptualno govorico. Ne? Tukaj vidimo, kakšno moč ima zgodba. Da vidim, kaj sledi, ker sem se toliko, tudi jaz sem se toliko. No, narativa je primerna tudi za miselnost sodobnega človeka, ki so jo oblikovali sodobni mediji. Kar nekateri analitiki sodobnih medijev sploh pravijo, da so sodobni mediji pravzaprav sploh ena sama narativa. Da so sodobni mediji vse povejo zgodbo. Glejte, TV Dnevnik je v bistvu
zbirka zgodb. Prva zgodba danes si že kar predstavljamo, bo to, kar je z vlado, potem ena tretja zgodba, bo morda zadnja audienca papeževa in tako dalje. Skratka, bo gotovo bo ena, bo kot vedno dnevnik zgodba, zbirka zgodb. Tudi film praktično je zgodba, ne? Kaj se je, ne vem, to najprej zgodilo, kaj potem, potem. Vsak film ima najprej scenarij, ta storyline, kjer se vidi, kako poteka zgodba. Primerna je zato, ker lahko sproži pogovor v skupini, lahko najprej povemo zgodbo, preberemo zgodbo, zmeraj bolje, da jo povemo, lahko vzbuja otroško pa drugo domišljijo, ob njej lahko se pogovarjamo, razpravljamo, lahko jo otroci narišejo, ilustrirajo, lahko jo dramatizirajo. Primerna je zato, ker različni ljudje, različni ali slušni, vidni, kakršenkoli tip je, lahko pomaga pri tem sodoživljanju potem in uporabi zgodbe. Najbolj seveda pa je zgodba zelo primerna, ker vanjo lahko vključimo pričevanje. Oziroma je izredno dobra nositeljica pričevanja. Ne, pričevanje je ponavadi povedano v zgodbi. In sicer tako, da je tudi pričevanje konkretno. Lahko bi rekli, da je pripoved o pričevanju običajno zavita v zgodbo, zgodba pa je konkretna, ker besede prevede v podobe. To je tudi moč zgodbe, ker besede prevede v podobe. Glejte že, pomislite, Pavel VI je v tisti znani, mislim, da je apostolska spodbuda, egzortacija, ja, o evangelizaciji, ne, Evangelii Nuntiandi, že takrat, mislim, da je bilo leta 74, kdaj že, ja, leta 74 je pravzaprav govoril laikom in svoj govor vključil ta to spodbudo o evangelizaciji, ko pravi, današnji svet je sit besed. Ne posluša več ljudi. Ne, zamislite si to, da bi šel danes govoriti politikom našim. Ne. Sit je vaših besed, ne poslušajo več. Iste papežove besede. Ne. Pravi, ker smo prišli iz kulture besede na kulturo podobe. In če danes posluša ljudi, jih ne posluša zato, ker so učitelji, ker govorijo, ampak ker so pričevalci, ker to, kar govorijo, najprej sami živijo. Potem jim prisluhne. Vam dam primer. Zdaj, en tak frišen primer. En Pedro Opeka, če on nekaj reče, ima veliko večjo težo, kakor če reče nekdo z Mariborske nadškofije. Ja, nomina sunt odioza, ampak pa zakaj? Noče biti ne ciničen, ampak zakaj? Zato, ker, lejte, na vsakem forumu, ko je kaj o pravičnosti, pa kdo od cerkve reče o pravičnosti, o bogatstvu, takoj bo spodaj, kaj pa vi? Moč pričevanja, ne? Tudi, ne, materi Tereziji ni mogel zlepa nihče oporekati. Ona je najprej sama skromno živela in ona je šla kamorkoli in predsednikom tistih krajevnih vlad, se spominjam pričevanjega slovenskega misionarja, je rekel, nas je obiskala in tam smo imeli problem z eno hišo, ona bi tam imela rada za reveže in potem je rekla, izgrem temu predsedniku tiste lokalne vlade. Seveda, pride tja in predsednik reče, pravi, rada bi z vami govorila, ja, res, fino, fajn, ja, nimam časa, čez 4 ure vas lahko sprejmem, ne? O, fino je rekla, bom tukaj počakala. Je molila rožen kranc, rožne vence. Po 4 urah, on se seveda zlagal, ker je mislil, da bo šla. Ne? Po 4 urah je šla k njemu, rekla, ste rekel, še 4 ure. Ne? In ni mogel zanikati. Ne? Rekel, dobro, kaj bi rada, tisto bajto je moral dati. Ne? Jaz mislim, da bi ona tudi res od Kraševca še denar dobila. Toliko je bila... No in naj sklenem, da bom res tako skoraj do minute točen, naj sklenem tudi z nedavnimi pogledi. Ko sem imel prvo predavanje, sem ga imel v petek v Celju, večer prej
je bil, so bili pogledi Slovenije o papežu, novem papežu in tako dalje. No in tam je bilo svet zopet vprašanje, kdaj bo cerkev spremenila svoj nauk. In sicer celibat, kondomi, kontracepcija. Mislim, da je to ta trojček bil. Ne, splav, kondomi in celibat. Ne. Torej, mineštra, da boljše ne moreš imeti, ne, ker ko stvari, ki sploh ne spadajo skupaj, ki niso iste moralne teže imajo, je bilo skupaj. In seveda tam je potem Špelič, mislim, da je odgovoril in je rekel, cerkev ne bo popustila in tako dalje. Ne. Ampak dejansko to, lete, itak je to kot mantra se postavlja, to eno in isto vprašanje, ampak jaz sem potem pomislil in sem rekel, tako bom tudi končal predavanje, kot sem si ga zamislil. Glejte, bom dal tri sodobne svetnike. Sveti Pi iz Pietrelcine, Blažena Mati Terezija iz Kalkute in Blažen Janez Pavel II. Ne prvi, ne drugi, ne tretji. Niso popuščali v nobeni stvari. Niso popuščali. Janez Pavel II. Ni popuščal v nauku, Mati Terezija ni popuščala v praksi, pa trpi ne v praksi, ne v nauku. Ampak pogledajte, zanimivo, ne? So danes med najbolj priljubljeni svetniki, na njihove grobove romajo tisoči in tisoči, mislim, da je Pater Pi zdaj najbolj obiskana Božja pot Evrope, a je kapucini. Mislim, da je. Ali pa rečmo je tam z Lurdom. Me zanima, ne? Ker potem je pri pogledih je govoril tudi en nemški novinar, ne? Časnikar. Ko bo tisti časnikar in pa nemški teologi umrli, koliko ljudi bo šlo na njihove grobove? Me prav zanima. Ne? Lete na te, ampak zakaj? Se mi res, pa niso popuščali, niso prilagajali svojega nauka, zato, ker so jim ljudje prisluhnili že v času, ko so živeli in še danes nagovarjajo ljudi, ampak ne nagovarjajo z abstraktnimi idejami, ampak s konkretnim uresničenjem evangelija, ne s nekimi teorijami, ampak s svojim življenjem po evangeliju. Ker so na konkreten način na sebi uresničili evangelij. No? In se mi zdi, da je tudi za sodobnega človeka, ki je pod vplivom medijev, pod vplivom najsodobnejših medijev, to še ena taka govorica, ki je prisluhne, ko je željan nekoga, ki ga bo sprejemal, ki bo na svojem življenju uresničil na konkreten način evangelij in tudi njega sprejel takega, kakršen je. Tako zdaj pa mislim, da sem do minute natančen. Ne?